Eno najpomembnejših področij je vsekakor Facebook. Knjiga Praktični priročnik tako po korakih in s praktičnimi primeri razloži sledeča poglavja oglaševanja na Facebooku. Kako vzpostaviti in kaj pomeni, ter se uporablja v business managerju, event managerju, ads accountih in druge. Pregled in navodila za uporabo različnih orodij v ads managerju. Facebook pixel in event kode, kako jih pravilno narediti, čemu služijo in kako vas bodo pripeljale do vaše više prodaje. Načini za preverjanje učinkovito kreiranje različnih ciljnih skupin, ustvarjanje konverzij ter strategije za njihovo učinkovito uporabo, izbira pravih ciljev oglaševanja na Facebooku, pomen in najboljši načini testiranja oglašnih kampanj, kako napišete tekst oglasa, ki deluje, izdelate kreativo in upravite video za oglase, ki premagajo vašo konkurenco. Izdelava testnih kampanj, kje dobite analitične podatke ter kako pravilno iz testnih kampanj naredite zmagovalne kampanje na Facebooku, ki bodo povečale vašo prodajo. Po korakih razložene, preverjeno delujoče strategije oglaševanja na Facebooku. Ter seveda tudi oglaševanje na Instagramu. Kako se razlikuje od oglaševanja na Facebooku, katere so njegove prednosti, pasti in najboljši načini za učinkovito oglaševanje na Instagramu. Poleg oglaševanja na Facebooku in Instagramu pa je od A do Ž po korakih predstavljeno tudi učinkovito upravljanje Facebook strani in Instagram biznis profila, učinkovito upravljanje Facebook in Instagram osebnega profila, tehnične nastavitve Facebook strani in profila ter Instagram strani in profila, kako ustvarite in uspešno vodite lastno Facebook skupino, kako postanete influencer na Facebooku in Instagramu. Vsako poglavje v tem priročniku je predstavljeno po korakih od A do Ž. Knjiga bo veliko pomoč tudi začetnikom. Poleg Facebooka in Instagrama so enostavno in razumljivo podana navodila tudi za Google, LinkedIn, YouTube, Pinterest, Twitter, email marketing, izdelavo spletnih strani, izdelavo spletnih trgovin, izdelavo prodajnih landing strani za višjo konverzijo, prodajo na Amazonu, Shopify, dropshipping servisi ter strategije digitalnega marketinga, ki danes dejansko delujejo. Knjiga Digitalni marketing od A do Ž je praktični priročnik z navodili za takojšno uporabo. To je knjiga, ki jo mora imeti vsak podjetnik in podjetnica, da imate vse znanje zbrano na enem mestu z vsemi navodili, ki jih potrebujete.